Dobrodošli v Cooking with Andrej. Danes imamo za vas 9 zanimivih Halloween receptov. Vsakega bomo ocenovali po 3 kriterijih. Pa da vidimo, kateri bodo zmagovali. Jaz bi naredila strašni jabolčnik. Okay, a veš, ko nekaj ješ, pa to, da popiješ, pa da strašno zgleda. Ajde. 2 jabolčka, najprej olupva. Se znaš olupati. Jabolk znaš olupati. Jabolko olupimo. Daj to ti, pa me spolj. Ne, kar olup ga. Nasledan ajde, del. Glej. Da, pust men, da kaj naredim. Evo, takole. Zdaj pa oblikuj buče. Prijateljca rekla, da naredim kar trikotničke. Evo ga, moje že. Čak še mojega. En jabolček. Čak še mojega. Moj bolj nasmejana bučka. Pač imamo polomljene z zube, ampak izgleda scary, kar je... Ful dobro pač, izgleda. Kar je važan, ne. Potem jih damo pa na pekač. Ok. Evo, takole. Yes. Pa jih damo peč, za 10 minut na 180. Okay. Izvoli. Kaj imava zdaj jabučen sokac, ker se to pije, a ne? Okay. In potem... 3, 4, zdaj. Na zdrave. Cheers. Pred nama so mini pajkci. Prvo rabimo ene krekerje slane, potem... Štapiče. Štapiče. In bomo naredila take mehne sneke, ki imajo celo še neki beljakovin. Zdaj, kolikor sem se jaz to prebral, moraš vzeti 2 ta pač krekerja, potem imamo pa tuno. Čist počas. Ja, se kontam. Ja, samo hočem ti povedati, kako. Ne, ti mene če govori, friend. Samo če se da takole tuna, narediš en lep krogac. Vzamaš štapiče, prelomaš na pol. Takole in jih daš samo noter med... O, jaz sem da malo premalo tega. No, dobro je. Nima jaz... Pust moj štopic, sare! No, do. Vzamaš popr. O. Barbara te ubila. Ja. Ena učka, druga učka, bil sem prvi. Kako bil ja. Sem prvi, če smo Erik, close up, please. Na vaši levi Amar Muminović, na vaši desna. Desni... Ja pa, koga briga, kva je tvoja desna? Je, če je to desna? Na vaši levi Amar... Desna. Na vaši... Desna. Pust me, premier. Te grd je tvoj, ta vulš je moj. Pa mi da delava? Skir se. Drugač delamo pokopališče. Pokopališče? Vzamaš oreo drobtice, pa puding, pa nehi, ka vem, da boš jedel prej. Drž to. Daš noter, a? Ja, sem ne ful velik. Še. Tako? No, ok, malo še. To, pa to je bilo malo, preveč. Malo preveč sem dal. High protein hazelnut. To li zgleda brutalno. No, dej. Ja, dej tako lepo, evo noter, 2 žličke, pa lepo razporedi, tako da lepo tako. To je pač modna dekoracija, kakor naravno pade, tako je. To pa so mene učili v kulinarični šoli. V kulinarični šoli so me učili to. Moraš še dati to zemljo, če se štekaš. Ja, what's next? Ja, zdaj morava pa še okrasiti, a ne? Ko imaš ti cele noge, kle? Ko imaš ti vse, kle? Ja, to pa malo ni fair, to bi ti vse lahko prepovedala. Ej, Andrej, jaz imam kle noge. Ja, neče tekmovanje. Jaz bom prvo svojo uč pojedu. Jaz pa črva. Doli pa to. Oho. Oh. Zdaj pa mi da skuhala, viš ta nazila? Ura v mumije. Mumije. Ja, oh. Mumije. Pri! Se sem odprl. Zdaj bod muškarac odpri. Čaki! Bravo, preverva zdaj. Zdaj pa tukaj noter dala. Tole. Kako pa je to? Ja, sirček, no. Scary, a? Ne, tako scary, kukar vse grozljivke in pa horor vsebine, ki jih lahko najdeš v te 2 videoteki, je pa od 27. do 31. 10. noro znižano. Tako da, če še kar nisi pri najbolj prijaznemu in najboljšem operaterju, kaj še čakaš? Priklop na T2. Daj, tole je pa bilo zdaj, le. Ja. A ste videl to? Ne. Keri. To se vse nima, kako bom jaz to okrogljico naredil? Jaz sem že 3 naredila. Evo, jaz sem enge. Pa mi za tole belo čokolado stopila. Wow, le, kako je looking good. Kaj je looking good, če se vse... Nehaj bi toliko nasramen. 2 učke na štimi gor. A imaš on sladki greh? Ne. Jaz sem sladki greh. Dobre, pokoj. To so najni grdi mumiji, ampak so pa ful dobri. Meni so. Zdaj bomo pa z mumijem delala krvave roke. To bomo delala. Rabimo lisnato testo. To je testo. Eno roko, ali mojo ali tvojo, ker bomo žrtvovali. Jaz te roke zaupo ne bom. Morava obrezati, veš okoli. Jo pa nekog zgrado to zrezala. Nisem zgrado to zrezala, sam to slišam. Veš kaj? Nesramna, zlobna si. Ne, nisem. Zdaj imava eno. No, zdaj pa ti ta druga. Zdaj pa še ta drugo. Ne, hej! Okay.
Dobar, deo, merci. Jaz sem to že delal. Pretiravaš, pretiravaš. Zaupi mumi. Smo se mi neki tresili. Pa ne, proti mojim prstom, prosim, reži stran od mojih prstov. Kar morava zdaj, je pa to roko na filet z marmelado. Ne moramo. Daj me, daj me. In zdaj morava dati še to roko čez. Čez? Ja, veš, da zapreš dol, kukaj. Je, narobe si ga obrnila. Nisem. Kako nisi ga obrnila, če je palc na eni strani, pa palc pol na drugi strani? Sam pomagaj mi to dol zapreti. In zdaj gre to pečico. Marmelada nam je malo pobegala na stran. Čin. Čin. Imamo dve banani in naredili bomo bananine duhce. Vzameš pač vsake eno banano, vzame. Zdaj moš okay. Pa prvo prerezati na pol. Jaz se bom pa najprej olupila. Poink. Yes. Zdaj pa, kaj moraš narediti? Ona že ve. Zakaj mene postiš? To sem moji duhci. Da vsaj povem. Ful hitam se naredim. Ja, ne vem. Ga to vidim. Ta recept dejansko vzel najmanj časa, kar pa tudi vam vzame najmanj časa je, da greste dol. Lajkate ta video, če vam je všeč, verjetno vam je, če še kar gledate, spustite komentar in pa se naročite na kanal. Lejte, kako se trudimo, no. Dej, na roce na kanal, pej dol na roce. Jaz stojim že 6 ur, no. In to je to, evo, mami, pojej. Okej, hvala vam, to je to. Aj, gremo na sve na recept. Cheers. Zdaj, iz tega naj bi mi da naredila buča. Pač, ja, ne vem, dve sestavini buča bomo videli. Prvo moramo lupati. Kako sploh buča zgleda? Kako buča zgleda, kako ste pameta, ne? Kako se to sploh, to se z rokam, ne? Mandarina. Kaj mandarinca? Izivam te, dam ti 2 evra, če ogrizneš zdaj tako. Ja, tako. Daj. Ne. To, care. Ja, pa moš tudi pojesti. Ja, ne, pojedu pa fiksno, rekel si ogrizam. Dobro, fair enough. Daj fejki za mano, daj. Kva fejkar za tabo? Tole ni moj finest work, kar sem ga do zdaj naredil, ampak nekak je ratar. Kaj, zdaj se pa sam lukna naredi zgori, daš noter celery, oziroma, kakor bi celjani rekli, zeleno. Ista. Isto. Aš kaj narediš? Narediš skole, čin? Čin. To, daraš. Kaj največji alkoholik je? Daj. To pa ni bilo enjoyable. Zdaj bova pa pripravila oči, grozne oči, prebodene oči. Mene tole že veliko bolj všeč. Pršut. Ne šunka, ampak pršut, ker je razlika. Zdaj, pri pršutu moramo biti zelo delikatesni. Dražji ko je, manj maščob moramo dati stran, pa da probamo. Definitivno je bila krava, iz katere je to prišlo debela. Svinja, pardon, pozna ura. Zdaj. Dve lepe rezini pršuta, damo to na pol. Ok, vzajme na mocarenca. In takole zviješ. Mamo, okay, okay. Yes. Čaki, ne jej še. Rabimo 4 zobotrebce. Poglejš, kje je polovica mocarenca, pa daš na eno, na toto desno tretino, čez pršut, pa na levo, ko bomo tu še rezali, ne se štekaš. Ne ješ pršuta, misliš to. Režeš na pol. Tole mi ni lih najbolj rata, ampak... Ok, zelo. Vrede? Pa vzame še olivo. O, oliv ne maram jaz. Ja, lej. Imaš 2 oči. In... Ne. Okej. Dobar. Okej. Dejansko juicy. Bela ga je. Svaka čast. Respekt. Če boš tudi ti probal, kakšen naš recept? Ga objavi na svoj Instagram story. In označi mojega sina. Mislim, Andreja. Srečno. In strašno noč čarovnic.